Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet. Ja, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, lepo zdrav daj, kdo vam laže. Turneja po Sloveniji danes v Semiču, v Beli krajini. In z mano je gostja Maja Kocjan. Maja, dobro večer. Dobro večer. Ja, danes bomo obdelali nekih aktualnih stvari. Verjetno ste včeraj spremljali, če je le želodec dopuščil tako imenovano soočenje. Bomo nekaj o tem rekli, kar precej so lagali, pa seveda nekaj lokalnih tem, pa nekaj zimzelenih, ma zmeri pripravljenih, ki jih je vredno pogledati. Tako da, zdaj, najbolj aktualna novica ali pa dogodki, ki jih spremljamo vsi in dejansko zelo vpliva na naše življenje in še bo, žal, je vojna v Ukrajini. Vemo, da ne gre zgolj za navadno. Ja. Aj, to ni moj. sem mislil, da Orban kliče, sem kaj narobe rekel. Ja. Vemo, da gre za ne zgolj vojno ali pa agresijo ali pa celo nek konflikt, kot so od začetka govorili na levici, ne? Gre za zločin. Ne? To, kar se danes dogaja v Ukrajini, je zločin proti človečnosti in jaz iskreno upam, da bo čim prej gospod, ki je to začel in ki vodi vse to, končal v Hagu. Ne? Zelo verjetno pa ne bo do Haga pršel, zna se zgodi, da bo končal v kakem bunkerju z metkom v glavi, ki si ga bo sam spustil. Vsaj tako je bilo nazadnje, ne? nekje v Berlinu, v nekem kevdru ali pa v tem. Ampak vsekakor gre za vojno, ki ima vpliv na celotno Evropo, na celotno svet in seveda s tem posredno tudi na Slovenijo. In srečo imamo, da imamo za predsednika vlade človeka, ki res obvlada tako vojaške stvari, kot tudi diplomacijo in je izjemen voditelj, kar neskončno nervira našo kulsko opozicijo, naše kulce in razne golobe, ki jim gre neskončno na živce, da je Janez Janša izredno ugleden, povsod sprejet in zdaj, če je slučajno, ker nacionalna televizija pa Pop TV zelo skrivajo to, ne, vidite, kako zgleda, ko on stopi pred kamere, ne, tako, novinari se gnetejo na stotine kamer, vsi želijo njegovo izjavo, CNN, BBC, Fox News, praktično ni resne svetovne televizije ali pa medija, ki se ne bi grebil za njegovo izjavo, ampak, ne, zdaj smo pa doma, ne, in to kaže, kaj je narobe z našo državo, z našo opozicijo, ki ne zna nič drugega, kako kritizirati. In seveda kritizirajo tudi njegove poteze. Zdaj, po obisku v Kijevu, ki so itak govorili, da sploh v Kijevu ni bil, ne? Maja si to videla. Ja, sploh ni šel v Kijev. On je tako sposoben, da je prepričal predsednika vlade Poljske, pa predsednika vlade Češke, pa predsednika Ukrajine, da so vsi prišli nekam drugam in da niso bili v Kijevu, ne? Ja, največji absurd je to, da morajo zdaj kazati slike, kako je že v teh istih sobah so imeli že prej sestanek, da je imel Zelenski in se to mora dokazovati, med tem, ko vsi svetovni mediji povzemajo, kako uspešen je bil ta obisk oziroma kako veliko vrednosti ima. Ja, predvsem je zelo verjetno, da so vsi lagali. Ne? To je najbolj logična razlaga za levičarje. Zakaj? Ja, pač oni tako počnejo. Ne? To izhajajo iz sebe, zato pravijo, da ni res, kar se dogaja. Ampak zdaj se je
Vlada Janez Janša so se odločili, da bomo poslali diplomatsko misijo v Kijev. Zakaj? Zato, da izrazimo konkretno podporo ukrajinskemu narodu, ki se res bori srčno in dejansko, če ste spremljali intervju, praktično ni nobene možnosti, da bi Rusija to vojno dobila. Ne? Oziroma, žal je samo ena. Ne? To je pa rekel moj gost, Evgenij Goreškin, znanstvenik, ki dela v Sloveniji, da sta dve poti. Ne? Ali bo zmanjkal municije Rusom, ali bo pa zmanjkal Ukrajincev. Ne? Žal vse še zmeri kaže tako, ne? Tam, ker ne morejo vojaško zmagati, pa zravnajo mesto s tlemi. No in ker smo se odločili, da bomo poslali diplomatsko misijo, en cel dan smo poslušali po mainstream medijih, da smo poslali oboroženo vojaško misijo, ne? Kar je totalna bedarija, to sploh ne obstaja, odpravnika poslov bo poslal prostovoljca, zato ker tist, ki je veleposlanik v Kijevu, je pobegnil. Ne? In Tanja Fajon pravi, da je to narobe. Kot ponavadi. Dajmo pogledati, kaj je rekla. Jaz vidim vsekakor drugače. Tudi informacije, ki jih imam z zunanjega ministrstva, potrjujejo, da tam ni bilo nekega iskanja potencijala ljudi, ki bi bili pripravljeni iti v Kijev. Vsaj ni bilo nekega predhodnega dogovarjanja, usklajevanja po ustaljenih diplomatskih kanalih. Zdaj, tu se odpira zame veliko vprašanj. Mi imamo veleposlanika Slovenija v Ukrajini še vedno, tokrat je tako kot ostali evropski diplomati na poljski strani. Zdaj tu gre tudi za določeno soliranje Slovenije, če tako rečem, ker to ni usklajeno znotraj Evropske unije, ni usklajeno z zavezništvom, z mednarodnimi organizacijami. Jaz celo mislim, da odpira pomembna tveganja, nevarna tveganja, to je nevarno početje, ker gremo tu lahko mogoče v nek konflikt z vojaško in pa veliko vele silo in jaz mislim, da mora Slovenija tu ukrepati v skladu z zaveznicami, ja. Kar pa z vsemi akcijami do zdaj ne ravna. Ja, zaskrbljena je spet, ne? Ona je skozi zaskrbljena, ne? Njo skrbi, boji se, itak od levičarjev ne moramo kaj drugega pričakovati, kada so prestrašeni, ne? Ne smemo nič narediti, ker bo Putin jezen, a ne? Groza, ne? Ampak jaz imam, ob tem se mi porajata dve vprašanje, kar je ona rekla. Ja, mene tudi zanima, kaj dela naš veleposlanik v Ukrajini na Poljskem, ne? Če je veleposlanik v Ukrajini, verjetno bi mogel biti v Ukrajini, ne? Ampak je... To bi bilo pa še najbolj, ja. Pa ne na dopustu plačanem, ne? To je eno, drugo pa neumnost, ne? Mi smo suverena država. Ukrajina je suverena država. Obe smo članice Združenih narodov. Polno mednarodno suverenost imamo priznano in nikoli in nikdar se ne rabiš ti posvetovati ne z Evropsko unijo, ne s NATO, ne s komerkoli, kam boš poslal svoje diplomate. Ne? Zdaj, no, tukaj je Romana. Romana je izvrstno tukaj odgovorila, ko je rekla, ja, po njihovo bi se mogli vse pa najprej 3 leta načrtovati, kaj bi naredili, če bi naredili, pa še potem ne bi nič naredili. Tako kot delo je na lokalnem okolju ali pa v državi, kot so zdaj delali, se ni nič spremenilo že leta in leta. Zdaj, ko pa ta vlada začela delati, ko ima svoje, je odgovorna in deluje res efektivno, zdaj pa jih to seveda moti, ker smo uspešni pri svojem delu. Ja, oni so mojstri razmišljanja, ne? Raziskovanja, študij. Vemo, ne? Zdaj, ko se v kampanjah pogovarjajo, ne, recimo glih obroževanje, ne, ne smemo se obroževati, groza, katastrofa, sploh v teh časih bi levica izstopila iz NATO, zmanjšala bi obroževanje, ne, zakaj? Zato, da bomo lahko zgradili več domov za ostarele, ne. Nagradno vprašanje, Maja, zate, ne, koliko domov so levičari, vključno za levico, ko je bila zgradili v zadnjih 10 letih pred to vlado? Nobenega, niti šole nobene. Ja, niti zdrav bolnice, niti nič, ja. Ne? Šele s to vlado smo zdaj, pa če poudarimo, ker smo ravno v Beli krajini dobili zdaj
tri šole, se pravi osnovno šolo Dragaštuš, osnovno šolo Loka in osnovno šolo Podzemelj pri Zidavo, medtem ko tudi za dom starejših občanov v Metliki in Črnomlju bojo šli več milijonska sredstva za rekonstrukcijo teh domov. Medtem ko pod prejšnjimi vladami se ni zgodilo nič. Vsi vemo, kakšne so tudi naše šole in domi starejših občanov in to je potrebno. Res, to je pomembno, da se poudari, še posebej tukaj v Beli krajini, ker vedno smo rekli, da smo pozabljeni od Ljubljane, vedno smo rekli, da smo... Mi rečemo po belokranjsko zadnja rupa nasviralo, ampak nismo. Tokrat nismo. S to vlado definitivno nismo. In jaz se zagotavljam, če bomo imeli pa še poslansko mesto v naslednjem mandatu, da bomo pa lahko dobili samo še več. In to je tukaj, se mi zdi, zelo pomembno poudariti. Tako, ko oni bi ne bi dali niti za oboroževanje, niti za nič. Vse bi v njih, pri njih bi vse propadalo po sistemu najlažjega, po najlažjem sistemu odpora, nič ne naredi, pa vsej, pa me medije pod nadzorom, pa bo, se bo šlo čez. Sam ne, tukaj nimaš prav. Oni zelo veliko denarja investirajo v kulturo. Ne? Ja, za nevladne organizacije. Nevladne organizacije, civilna družba. Vse vete, to so pomembne stvari. Ne zdaj. Pa za raziskave. Zelo, zelo pomembne stvari. Kultura, financiranje. Jaz vem, da tukaj ste bolj, kako si rekla, Bogu za hrbtom, ne poznate te sodobne kulture, ne? Tudi ne razumete je, ne? Zato vam je škoda razlagati, koliko je treba veliko milijonov vložiti, recimo, da se ena kvalitetna kulturna prireditev naredi na prostem, ne? Ste že slišali za Jašo Jenulla, ne? Gotov? Ne? On je umetnik. On ni sam kolesar, pa da protestira. On je vrhunski umetnik. Zdaj bom jaz pokazal, kaj je to vrhunska kultura, da boste tukaj, ko ste bolj zabačeni, razumeli, kaj je to, ne? Pa da boste vedeli, zakaj dajemo milijone in milijone in zakaj ni denara za domove in bolnice. Ne? Ne, to je to. To je to. To je Jaša Jenull. To je umetnost, ne? Se vam zdi čuden. Lejte, in to, jaz nimam nič proti, če se odrasli desci oblačijo v plenice, ne? Pa skačejo v plenicah okoli, ne? Sem ne za naš denar. Mi smo, se pravi, naša država pod levimi vladami v zadnjih 10 letih dala za to, ne bom rekel za te, ampak za to, ono, ne? Za razne 8. marce, mirovne inštitute in tako naprej, milijardo, eno milijardo, več, kot smo vložili v zdravstvo, več, kot smo vložili v domove. Ne? Pa da ne pozabimo omeniti za LGBT skupnost. Ja, pa zato, da v osnovni šoli našim otrokom razlagajo, da nista samo dva spola in, da, in ne samo to, da se lahko odločajo, so fantki ali punčke, ne? Da imajo v vrtcu, v časopisu pravljico o dveh zajčkih hatkih in tako naprej. Lej, dobro, sej nam roko na srce. Sej vsi poskušamo otroke vzgajati, da so nekako strpni, da razume tudi drugače misleče in tako naprej. Vendar to vsiljevanje te LGBT skupnosti in tako starše ena, starš dva, to gre res čez vse meje. Še posebej tisti to občutimo, ki imamo starše, bodi si v vrtcu ali v šoli. Ker to gre res že čez vse meje. Misliš otroke, ne? Otroke, ja. Otroke, ja. Ja, ampak seveda ne, zdaj oni pol rečejo, da smo nestrpni, ne. Jaz bom tako povedal, mogoče ni za na televizijo, pa za javnost. Men je čist vsen, kako kdorkoli doživlja orgazem. Dokler to počne v svoji spalnici, pa jaz nad tem nimam. S kom, če je konsenzualno, če se strinjajo, ne delajo, kar hočejo. Ko pa začnejo, ko grejo pa na cesto, moški v tangicah, pa začnejo razlagati, kaj oni počnejo intimno, ne? Tukaj imam pa probleme. To je pa politična agitacija, ne? In zdaj nam prihaja en nov tič, ne? Zdaj nam hočejo reči, da smo cel kup tičev smo imeli, tudi golobiče in ne vem kaj še vse. Zdaj nam hočejo prodati Goloba, ki tudi zagovarja to agendo. Jaz ne vem, če ste spregledali, zato vam bom jaz zdaj pokazal, ne? Gospod Golob je ženskam voščil dan žena, 8. marec, se bo zdaj le pokazal na ekranu, kako, ne, ampak v tem smislu, ko smo zdaj govorili. Zaželil je,
ženskam in osebam, ki se identificirajo kot ženske, čestitam od prazniku. Ne? To so te isti, ne, ki se zauzemajo za ženske kvote. Ne? Zdaj, se pravi, boš dal na kandidatno listo 80 moških, pa od tega se jih bo 44 definirali kot ženska. Ker se tako počutijo. Ja. Jaz verjamem, da so to ne, pa vete, kaj sem hotel reči, po karakterju. Ne? Ampak to jih še ne naredi ženska. Ne, ne moreš biti po karakterju, pa reči, da sem pa jaz tudi ženska. To ne gre. Ne? In potem greš na olimpijske igre in zmagaš. A ne? Vse to smo videli, da je tam, zdaj sem gledal v Ameriki, nek transpolnik zmagal na plavalni tekmi. Tako v eno, dve glave je bil vešji od ostalih punčk. Ne? Ja. Tako da naš Danes, ker ravno tak dan bi lahko on voščil vsem mame in vsem, ki se identificirajo kot mame. Ne? Ja, ja. Gospod, meni je rekel eden, ki sicer nikoli ni bil za desno, je rekel, ma kaj nam bo tale govoril, ko se še počesat ne zna, ne? Pa ima 45 jurjev, jurja pa pol na dan. Jurja pa pol na dan plače. Ne? Gospod tudi pa prav, da je en največjih problemov v Sloveniji, pa bom, mislim, da je pomembno v teh koncih to odpreti vprašanje, žica na meji. Ne? Kaj je zdaj s to žico? Ja, ne. On pravi, da bi mogli te ograje odstraniti. Je pa to dejstvo, da s tem, on ne razlaga v tem, tudi na novinarskem vprašanju, ni razlaga v tem, kako bi on nadomestil to varovanje ograje. Se pravi, s drugimi besedami odprl bo meje, migranti imajo prosto pot, to pomeni za Belo krajino totalno katastrofo. To pomeni za Belo krajino, da bo dejansko imeli migranti spet prosto pot, da bojo spet tihotapci na veliko tihotapli te migrante in bo vsem povečalo se število. Končno se je malo zmanjšalo, kaj ti je tudi, ker se je dejansko, to občutimo tudi v vaseh, prebivalci okoliških vasi in obmejnih vasi, da se je število zmanjšalo. In zdaj, ko bo on prišel na oblast, dejansko bomo spet imeli in zastoj turistične sezone in zopet smeti vse posod po gozdovih, ker mi dejansko, mi smo pred 5 leti še pri odprtih vratih spali skoraj, pri odklenjenih vratih, zdaj več ne. Ja, sej, tukaj ste najbolj občutili ta val, kot pravijo na levi strani beguncev, ne? Zdaj, Slovenci smo se zopet izkazali in se bomo še izkazali, da nismo nek brezsrčen narod, ki ne znamo pomagati ljudem v stiski, ne? Nobenega problema ni za sprejemanjem beguncev iz Ukrajine. Zakaj? Ker so to begunci. Točno to. Oziroma, da sem bolj natančen, begunke in otroci. Vi ste jih videli tukaj. Ja. To so bili mladi, za boj sposobni fantje. Ne? To so bili migranti. Ilegalni. Ilegalni migranti. Ker legalni migrant gre na mejo. Nismo vedeli, kdo prihaja čez mejo, koliko so stari, niso imeli nobenega osebnega dokumenta in šli, niso prišli na mejo, na našo uradno mejo, ampak so šli po gozdovih ilegalno čez. Medtem, ko tukaj pa prihajajo, se zdaj vidimo, tudi kar nekaj Belokranjcev je sprejelo ukrajinske družine. Otroci, mame z otroci, družine brez očetov ali pa starejši onemogli ljudje. In to je res velika, velika razlika. Ja, no, gremo naprej, ne, na našo edino predsednico vlade do zdaj, strokovnjakinjo za prehod znoja čez različne vrste tkanin. Ja, tako je naslov njene diplomske naloge, res. Pa pogooglite, res. Govorimo o Alenki Bratušek, ki se zdaj proglaša za finančnico in za rešiteljico Slovenije. In Alenka Bratušek takole pove o našem javnem dolgu. Kar se pa tiče še dodatnih sredstev za oboroževanje, kar zdaj poudarjata tako minister kot predsednik vlade, je pa treba jasno povedati, da je Slovenija danes zadolžena tako kot še nikoli. Manevrskega prostora za karkoli po tej neodgovorni vladi praktično ne bo. 10 milijard dolga so naredili v 2 letih, polovico od tega je šlo za COVID krizo, za ukrepe, ki so bili potrebni, drugo polovico so razdelili pa
ali pa porabili za predvolilne bombončke, ki nas bodo v nadaljevanju drago stali. Ja, preden imate vprašanj, ker si ti to magisteri pisala iz tega naslova, ne? Ampak tale zadnji del je zanimiv, ne? In to vam vse pove, kaj vas čaka pod Kulci in Golobi, ne? Kaj je rekla Vratuškova? 10 milijard smo se zadolžili, ja, 5 jih je šlo za obvladovanje COVID krize, to je v redu, 5 jih je šlo pa direkt ljudem. In to ni dobro, ne? Zdaj, oni to imenujejo predvolilne bombončke, pa tako naprej, ne? Ja, zdaj mi pa nekdo razloži, vse je, so predvolilni, povolilni, ali pa bombonjere, čokolade. Ja, če vi dobite 150 evrov v žep, ja, hvala Bogu, ne? Vemo, kam je ona denar dala. Ona je dala tajkunom, pa v bančno lukno, pa ne vem, verjetno tudi v svoj žep, se drugače ni delala, ne? In problem levice je v čem? Ne v tem, da se ne bi zadolževali. Oni so bili, ko so bili na oblasti, so se zmer zadolževali. Jezni so na to vlado, ker denar, vaš denar v resnici, ne, vrača nazaj ljudem. Ne? To je ta glavni problem. Ampak deva Maja tole rekordno zadolženost, ki ona trubezla skozi razložiti ljudem, koliko je tukaj resnice. No, to je dejstvo, da kar so se oni zadolžili, oni so se daleč najbolj zadolžili. Takrat, ko je bilo pod Alenko Bratušek, zadolženost je bila nekaj čez 80% BDP-ja. Medtem, ko zdaj je pa nekaj malo čez 74%, se pravi, da je bilo pod njeno vlado veliko, veliko, bistveno večja zadolženost kot bod našo. Kar si pa tudi ti poudaril, veliko je to, da so oni res dali takrat bankam, vas denar je šel bankam, medtem, ko tukaj je šel ljudem. In kar je pa še potrebno povedati, 10 milijard so se takrat zadolžili, tudi mi smo se 10 milijard zadolžili, medtem, ko takrat so bile obresti letne 900 milijonov, zdaj so 300 milijonov. To je tisto. To je pa tista razlika, ki smo se mi pod negativnimi obrestnimi merami prvič v zgodovini Slovenije zadolževali. In to je izredno pomemben podatek. Ta vlada, kot dela zdaj dobro dela z zadolževanjem oziroma dobroga resnično ima prave prijeme za zadolževanjem, je izredno učinkovita pri BDP-ju, zato imamo visoko gospodarsko rast, nizko brezposelnost in tako naprej. In to se pozna pri Bratuškovi, nič od tega ni bilo. Takrat je bila na višjih brezposelnosti, manjša gospodarska rast. Imeli smo, vsi vemo že iz prve roke, da se dejansko ta kriza, ki še bila 2008, pa potem vse Bratuškove naprej, da smo trpeli leta in leta, mi pa dejansko to krizo, s COVID krizo, zdaj niti ne toliko občutimo. Ker dejansko vse gre gor, tudi, mislim, vse gre gor, gospodarstvo gre gor, brezposelnost gre gor in se res pozna ta naš napredek Slovenije in se bo poznalo tudi v prihodnosti. Ja, če bote volj razvoj, ne, socializem, ne, to itak je odločitev na vas, pa upam, da vsaj tukaj, te, ko ste tukaj, ni treba kaj veliko prepričevati. Ampak jaz vsaj rad razložim to, kaj, to številko, s katero Bratuškova manipulira. Ne? Dejansko je to res, kar ona reče. Se pravi, 40 milijard smo dolžni, nikoli v zgodovini nismo bili toliko dolžni. Sam v čem je razlika to, kar ona zamolči? Vam bom povedal na primeru vaše plače. Recimo, da imate 900 evrov plače, pa ste dolžni 500 evrov. Ne? Je to velik problem. Če imate pa 1500 evrov plače, pa ste dolžni 600 evrov, ne? Veliko lažje grete skozi. In tukaj je razlika. Se pravi, zdaj smo dolžni 40 milijard, kar predstavlja 74% tistega, kar ustvarimo v enem letu. Ne? Ko je bila pa ona na oblasti, smo bili pa res da dolžni manj številčno, ampak je to predstavljalo več kot 80% tistega, kar ustvarimo. Se pravi, je bolj obremenjeval naš in zdaj bomo lažje to vrnili, čeprav je več. Se to je več ali manj jasno. To drži, jasno. Ampak kaj je treba, to vsekakor drži, to si perfektno obrazložil. Treba pa povedati, da takrat, ko je bila ona na vladi, smo bili nad evropskim povprečjem po zadolženosti, zdaj smo pa močno pod povprečjem. In to je, zaradi tega je smo tako uspešni pri vzdrževanju državnega dolga. Ja, se to jaz poznam vas SDS-ovce, ne?
te fašistične metode, ne, zaradi katerih imamo, smo druga država na svetu po uspešnosti izhoda iz krize, ne, imamo najvišjo gospodarsko rast v Evropi, pol kaj ste še kako ste uničevali demokracijo, ja, brezposelnost je najnižji točki, socialne razlike so najnižje, ne, in zdaj, če boste še naprej volili ta SDS, bo še boljš, ne. In pol, kaj pa pol, ne, se zdaj le, ti kandidiraš, ne, zdaj ta vlada je ogromno naredila, ne, kaj boste sploh še delali? Aj, toliko je še dela, toliko je zaostanka bilo, da bomo mogli res to pribijeti, mislim, za vihat rokave, da bomo dohiteli vrsta zaostanek, ki so ga dejansko oni naredili, ki so 100 leto in leto vlade. Dejstvo je, da se oni bojijo, če še en mandat bomo mi na vladi, da oni izgubijo preveč moči. In to je tisto, recimo, če omenimo danes požarja, kaj so naredili. Ja. Ja. Če omenimo. No, v resnici oni najbolj bojijo tega, da bojo morali za denar začeti delati, ne? Ja. To je strah na levi, ne. Zdaj denar pride, ne, iz proračuna, obleče plenice, pa leti po Ljubljani, pa je 20 jurčkov, ne. Ja. Zdaj, kaj pa zdaj, ko mogu delati, ne? Ne. Ampak zdaj to, ko si odprla, ne, to ste slišali danes, da Bojanu Požarju grozijo z priporom, zato, ker se ni udeležil nekega sojenja enkrat, ne. To je narobe, ki sploh ni bil obvezna udeležba. Ja. Ampak nekaj, to je narobe v vseh možnih pogledih. A ne? Pripor je mogoč zaradi več razlogov, nobeden ni neudeležba. Ne? Obstaja inštitut uklonilnega zapora, kar bi lahko on dobil, če se ne bi udeleževal. Ne? Pripor je pa možnost ponovitvenega dejanja, nevarnost in tako naprej. Ne? Zdaj, jaz vem, mogoče je to razlog, da ga hočejo pripreti, ne? Da je požar nevaren. In on zna ponoviti, pa še kaj napisati. Ne? In to je treba preprečiti zdaj pred volitvam, ne? Ker ima informacije, da ne bi kaj vam prišlo. Ampak bo prišlo, ne? Ampak koliko daleč grejo? To samo ne kaže, kakšne stanje naše sodstvo. Ja. V kakšnem stanju, često se oni bojijo, da se bomo mi konkretno dotaknili v naslednjem mandatu. To je tukaj, kjer še oni držijo niti v rokah, kar jih pa z naslednjim mandatom več ne bodo. V kakšnem stanju je naše pravosodje, pa govori tudi ena za mene najbolj srhljivih zgodb slovenske politike, to je zgodba župana, kot on pravi, najlepšega mesta na svetu, Zorana Jankovića. Pred dnevi, ne, smo objavili zaznamek, uradni policijski zaznamek zaslišanja farmacevtke, znane, sicer grozljiva zgodba, ne, in mislim, da ta gospa ima hude travme zaradi tega, ne. Ampak tam smo lahko prebrali, če ste brali, če niste, pogledajte na spletni strani pri nas, na Siolo, jaz in drugi, tako niso, se jim ni zdelo vredno, ne. Do zdaj je veljalo, da so, vete, prisluhi so bili, so ujeli Jankovića, kako je eno gospo izseljeval za službo, ne, če bo imela spolni odnos z njim, ne. In to je veljalo, da jo je samo izseljeval. Iz tega izpiska piše, ona je bila na cesti z dvema otrokoma in ga je prosila za pomoč. In on je obljubil, da ji bo pomagal za seks. In ona izjava je, znoj mi je šel po hrbtu, vendar je seks dobil v pisarni v Ljubljani županski zato in je sama sebe prepričevala, da dela za dobro otrok. Se pravi, za moj pogled jo je posilil. Ne? Ker ona ni šla z njim zato, ker je bil on, neki ima ta zoki, ki je ena sodnica napisala, ne? Ker je bil všeč, ampak zato, ker je reševala svojo kožo, ker je bila v hudi stiski. In ko pride taka informacija na dan, vemo, da je to zastaral. On ne bo šel v zapor zaradi tega. In tukaj je vprašanje, zakaj 8. marec tega ne obsodi? Ne obsodi? Tukaj. Zakaj? Zato, ker jih Janković financira. Ne? Veste primer Berlusconija, ne? Za tiste bunga bunga partije, dobil 7 let zapora. Ne? Ja. Tukaj je pa zastaral. Ne? Zakaj je zastaral? A vete, zakaj je zastaral? Ker je Janković, ampak zakaj je pri njemu zastaral? Dajmo pogledati. Imamo mi dokaze, zakaj je zastara.
Bojite li se da bi vam se moglo dogoditi jednog dana da vas osude i pošalju u zatvor? Pa ni slučajno, ja sam bio u svim tim godinama, da kažem, na tom području izvršne vlasti najveći protivne politike Ane Zajaš. Ljubljanski župan Zoran Janković je bio na prvi stopnji oprošen vseh obtožb u zvezi s gradnjom Merkatorjevega centra u Nišu u Srbiji. Hvala lepa. Jaz grem. Mi se pa pol vidimo, ne, tam na sceni. Ne? Neki mata na zoki, ne? Zakaj? Lejte, to so preroške besede. Ker sem proti Janezu Janši, se mi nič ne more zgoditi. Okej, okay, lagreš ti na hrvaško televizijo, pa govoriš kar češ, a ne? Da znaš letet, da znaš, ne vem, čudeže delati, ne? Ampak kaj, ko se potem v praksi skaže, da je to res? Ne? Da Blanka Žgajnar 2 leti, vidite, koliko je 2 leti. Nima časa, pozabi vložiti obtožnico. Ne? Pa ne bo me noben na tem svetu prepričal, da je pozabila, zamudila, ali pa da ni zmogla celo, ne? Ker je imela toliko dela. Ne. Zakaj? Ker nekaj ima ta nazoki, a ne? Ja. Ma, ne? Denar, ki ni njegov, ne? Ampak je na njegovem računu, pa tako naprej, ne? Tako da to so resni problemi, bistveno bolj resni in zaradi tega imamo mi toliko devijacij, zato imamo mi zdaj novinarje v javni hiši, RTV, ki zavračajo delo, ki ne želijo delati. In pravijo, da je to njihova pravica. In hujskajo drug druzga. Vse čest včerišnji oddaji, v torkovi sem pokazal par izjav, ne, včerašnji, ja. In poglejte, najprej Natalija Gorščak, to je nekdanja direktorica televizije Slovenija, ne, ki, Boga reva, ne, joka, ne, ki je bil Marcel Štefančič tako pogumen, veš, koliko je bil pogumen, da je delal reklamo za Goloba na nacionalni televiziji, kljub temu, da ne bi smel, res državljanski pogum, ona je pa jokala. Evropejec in, leta, bo in, mogoče evropejec leta. Ja, po moje prej evropejka, ne, glede na frizuro, ki to zdaj zgleda modern, ne, šarec ima tako, ne šarec, šarec, dogolasi šarec, a ne, Golob, mislim, to vete, ne, se ni velike razlike med njim, pa Šarcem samo en ima dolge lase, ne, jaz sem rekel, da je Golob Šarec z dolgimi lasmi. Ampak poglejmo to izjavo Natalije Gorščak. Govorimo o tem, da smo zgubili v javnem mnenju kar dosti podpore, zato ker smo predolgo molčali. In jaz mislim, da je skrajni čas res, da se tudi na ekranu, jaz mislim, Marcel, hvala, ker si v ponedeljek sem se jaz zjokala. Tako, bravo, mislim res, ker sem rekla, to je to, ker če bi bilo več takih dejanj na ekranu, če bi morda kdaj, ko se nekomu naroči, da mora nekaj narediti, rekel, ne, tega ne bom naredil, ker tukaj to se dela neprofesionalno. Nekdanja direktorica, če bi bilo več tega, da ko se nekomu reče, da nekaj naredi, bi rekel, ne, ne bom tega naredil. Dajte mi povedati, kdo od vas lahko v službi reče šefu, ne, tega ne bom naredil, ker je to neprofesionalno. Me prav zanima, koliko minut bi še imel delovno knjižico, koliko časa bi bil še zaposlen. Ne? Vse niso novinari za to, da bodo določali programske smernice RTV-a. Imamo zakon o RTV, imamo programski svet, ki to določa, in če se oni ne strinjajo, noben problem, ne? Ne grejo kaj drugega delati, ne? Sprav ne grejo rože zalivati, bi vse kaj koristnega naredili, ne? Ampak to je filozofija, se pravi, RTV Slovenijo do nedavnega
obvladujejo socialni demokrati, ponosni nasledniki Zveze komunistov. Zdaj, ko je Gregorčič šef programskega sveta, strojnik, profesor, je to politizacija RTV-ja. Ko je bil direktor član centralnega, nekdani član centralnega komiteja Zveze komunistov Ciril Baškovč, ne? Ko je bil Janez Kocijančič, nekdani predsednik Zveze komunistov, ko je bil Jernej Pikalo, ne? To ni bila politizacija, zdaj pa je. No, mogoče bi bilo tukaj dobro še izpostaviti, ker zdaj jaz veliko krat vprašanje dobivam. Ja, pa zdaj se ukinja Tarča, pa zdaj se ukinja še od Marcela Studio City. Ja, se je 2018 za čas volitev tudi ukinila za tiš čas zaradi soočenj. Ampak takrat to ni bil noben problem, zdaj je pa to velik problem. In ne, je to... problem. Ja, se je, to je narobe. Narobe je, ki se sam začasno ukinja, ne? Za zmer, pa pet dam, ne? Marcel Štefančič sploh ni zaposlen na RTV. On ima samo eno lušno pogodbico za to, da enkrat na teden odvodi eno oddajo. Ne? Vam povem, da je precej bolj plačan, kot jaz, ko jih naredim pet na teden. Ne? Pa približen toliko, ko Tanja Hig Gobec, ne? Ki je delala 10-minutno oddajo na teden. Ali pa Igor Ebergant, ki je rekel, ki je doma cel teden, pa en dan pride v službo, je rekel, jaz se doma pripravljam. Se seznanjam, dobivam informacije, kaj to pomeni, da leži na kauču pa gleda televizijo, ne? To je njegov del. Ne? In da vam pokažem, zakaj so jokali, ne? Zakaj Natalija Gorščak, to je, ker je Marcel, to je, mislim, da je sedanka Marcel, odločno povedal in razkrinkal njihovo ozadje. Ne gre za v resnici profesionalnost dela, ne gre za branjenje novinarske avtonomije, ampak boste videli, kaj je v ozadju. In ne vem, zakaj, kot pravi Nataša Štefe, se po redakcijah ne usedemo. Zakaj se ne usedemo? In ko pride v not in pove, Goloba ne boste imel, mi rečemo, imel ga bomo. Sveda ga bomo imel. Nam je bilo rečeno, da ga ne smemo imeti, pa smo ga imel. Zakaj ostali to ne naredite? Golob je problem, ne? To so politični aktivisti, ne? Ki se tako naredijo nek, pa se pa pokaže prava barva. Ni problem, da jim nekdo posega v njihovo novinarsko avtonomijo. Oni hočejo, da zmaga Golob. In če pride urednik in reče, ne boš imel Goloba, ja, ga pač ne boš imel. Pri nas je tako, pa v vsakem resnem mediju je tako. Urednik je tist, ki pove, kaj bo šlo in kaj ne bo šlo, ne? Pa direktor. Ne? Čeprav po zakonu ne smejem, ampak a kdo verjame, da ne. Ampak ne gre tako. Ne? To niso, oni niso od Boga poslani, da lahko oni povejo, kaj je prav ali narobe. Oni lahko samo izvajajo tisto, kar se jim naroči po smernicah, ki določi programski svet, ki je izvoljen v državnem zboru. Ne? Zakaj je pa temu tako? Ne? Jaz imam en nabor starih posnetkov še iz socialistične Jugoslavije in Jože Smole je lepo razložil, kaj so novinarji in jim je tudi predal štafeto za zmeri in ti, ki so protestirali zdaj in pa že dvakrat pred RTV, so ta pravi novinarji. Boste videli, zakaj. Novinar je družbeno-politični delavc, ki je zavestno privržen idejam marksizma-leninizma. Evo, to je to. To so novinarji, družbeno-politični delavci, privrženi idejam marksizma in leninizma. In ne misli, da se je to 91-ga nehal. Ne? Čas bi bilo že, da se neha, tako kot smo zadnjič tukaj pričakali v Črnomlju, partizane. Počutiš se, kot da si še v drugi svetovni vojni, v enem drugem stoletju, v eni drugi državi. Jaz sem pa kar razočaran. Mene pa niso. Jaz pa zdaj nisem vreden, da mi naredijo špalir ali kaj. Ja. To jaz bom protestno pismo napisal tam na Zvezo borcev, ker to pa res ni fair. In to je diskriminacija. Ne? Jože, ta mužina lahko pričakajo, mene pa ne. Ne? To ne vem, kaj je to. Kaj s čem sem si to ponižanje zaslužil.
Ampak generalno pa ja, ne, v tej državi ne, je ostala ta mentaliteta. Pa zdaj, če ste gledali Natalijo Gorščak, ne, ona je bila iskrena, to mene skrbi. Ona iskreno verjame, da se v tej državi dogaja krivica, ne, ker oni ne smejo propagirati Goloba. Ne. Zaradi tega, kar jim je povedal Jože Smole, pa še bolj zaradi tega, bom dan šel še malo bolj nazaj, ne, kar je povedal Stane Dolanc. Ne. In ko to dvoje združimo, pol razumemo in ti ljudje iskreno verjamejo, da so oni edini posvečeni, da povejo, kaj je prav, kaj je pravo novinarstvo in kaj je resnica. Ne. In zato jim gre tako neskončno v nos Nova 24 TV, ne, ker jaz nisem novinar in nočem biti, ne, dokler so oni novinari. Ne. Jaz sem samo ogledalo za njih in jim grem na živce, zato pa v državnem zboru tako veliko razpravljajo o Novi 24 TV. Ampak še tole dam, moram dati, vem, da velikrat dam, so meni že pisali, da pretiravam s tem, ampak nikoli ni preveč, ker te stvari je treba poznati, na pamet se jih moramo naučiti, zato, ker potem lažje razumemo, zakaj se dogaja to, kar se dogaja v tej državi. Ne? Zakaj imamo proteste, zakaj se govori o politizaciji policije, zakaj se govori o vse politizacija, rušenje avtonomnosti novinarjev in tako naprej. Pa dejte ga sratno, pardon, se opravičujem. Dejte, men grozijo to, da jaz sploh ne berem več, kaj vse mi pišejo. Pa ne jamram. Pa povejo mi marsikaj. Ampak glede, ti, če delaš tisto, kar veš, da je prav, ne, se ne počutiš ogroženega. Ni zdaj naso, jaz sem v času vlade Marjana Šarca skor bolj pogosto bil na zaslišanju na policiji, kot pa v studiju. Ne? Ampak greš, veš, da bo na konc bo prav in poveš to, kar je. Ampak nič ni od Dolanca dano, ne. Za vse se moraš boriti in za tem, kar delaš, moraš stati. Ne? Ne pa jokati, pa stokati, zato, ker treba delati. Ne? 2200 ljudi zaposlenih na RTV Slovenija, mislim, da 650 novinarjev, 62 jih dela spletni portal. 62 ljudi dela spletni portal. Na Novi 24 TV imamo dva programa televizije, 20 portalov, pa nas tudi blizu 60 ni. Oni pa samo za en spletni portal 62. Zato si poglejmo Staneta Dolanca, zapomnite se, kaj je povedal in zato boste tudi razumeli, zakaj bo po zmagi desne razvojne koalicije na teh volitvah 24. aprila, zakaj bo Ljubljana gorela. Pred svega, mislim, da treba, da nam je potpuno jasno, da smo mi komunisti v ovoj zemlji na vlasti. Jer ako ne bi imeli mi, značili bi, da je neko drugi. A za sada to nije i neće nikad ni biti. No. Mora biti vam jasno in to so svojim ponosnim naslednikom razložili. Na oblasti smo mi oziroma vi, ker če ne bote vi, bo nekdo drug. To se pa nikoli ne bo zgodilo. In zahvaljujoč našemu dragemu meni, jaz ga dajem obok Rudolfu Maistru, ne, velikemu rešitelju slovenskega naroda Marjanu Šarcu, ne, se je to zgodil. Ne? Kaj se smeš? Marjan Šarec je junak. Ja, mogoče v njegovi humoristični predstavi. Ne. On je odstopil, on je rešil slovenski narod. Če ne bi odstopil, če ne bi vrgel puške v koruzo, bi še zdaj se te svaljka na oblasti, vete, kaj bi bilo. To je presnica. Ja. No, tako da ne ga pocenjevati, jaz upam, da se bo vrnil delati tisto, kar zna dobro delati, a ne? Pa bo se pač probojo politiki, ni mu šlo. To je to. Ja, ampak tako, zdaj gremo malo še na Belo krajino, Maja. Kandidiraš na volitvah, usodne volitve, zelo pomembne volitve. Bistveno bolj pomembne, kot si mislimo. Ne si tako vse, za vse volitve rečemo, da so zelo pomembne, ampak te so pa res. Zakaj? Ker se bo zgodil prelom. Zdaj smo končno videli, kaj pomeni, ko imamo sposobno in operativno vlado.
Ne? Ja. Zdaj nam ne morejo več bučk prodajati, ja, ja, kaj bi mi, mi bi to, mi bi uno, pa se ne da, pa uno. Zdaj vemo, kaj se da. Ampak na teh volitvah se odločamo med dvema konceptoma države. Ne? Zdaj, zelo generalno bom postavil. Na eni strani imamo tako imenovan levičarski socialistični koncept, ki pravi tako, poberimo čim več denarja od ljudi, ker ljudje so itak ovce in ne znajo svojega denara pravilno usmerjati, porabljati, koristno in tako naprej. In pol bomo mi od dolanca poslani, ne, če se navežem na to, povedali, kaj rabite vi, kaj rabite vi in vam bomo delili, ampak ne, enega meni, enega tebi, enega meni, enega tebi. Ne, tako se to deli, ne, veliko se ga zgubi. To je en koncept, se pravi, tako državni ali pa družbeni koncept in tako vse je naše, ne, samo eni smo bolj naši, eni pa malo manj. In na drugi strani lahko se mu reče libertarni koncept ali pa konzervativni koncept, kjer je država v funkciji tisto, kar je nujno potrebno, se pravi infrastruktura, šolstvo, zdravstvo in poskuša čim več denarja pustiti ljudem, da sami odločajo, kaj bojo z njim. Ne? In se pravi, o tem odločamo in o tem, a se bomo končno osvobodili. Ne? Ker 91. smo se osamosvojili, zdaj bi bil čas, da se že osvobodimo. Govorim o sporednem mehanizmu. Ja, dejstvo je, da to, koliko je res, to sem zdaj danes že enkrat ponovila, ampak koliko je dobila, koliko so ljudje dobili s to vlado, toliko še z nobeno drugo vlado nismo. Ko se pogovarjam z gospodarstveniki, podjetniki, tukaj belokrajinskimi gospodarstveniki in podjetniki so jaki toliko, ko dobimo s to vlado, to, ko nam je ta vlada pomagala, nam še nobena vlada ni. Ko se pogovarjam z župani, toliko kakšne imajo zdaj rekordne proračune občinske, toliko še nikoli niso imeli, kot imajo zdaj. Ko se pogovarjam z upokojenci, sem imela kar precej klicev, toliko so rekli, joj, prej sem bila vedno proti Janši, mi je zajednče ena gospa rekla, vedno, nikoli sem rekla, joj, vsi ne izmagajo, sem Janšane, ker vedno moramo vedeti, samo da Janšane je politika, ne. Je rekla, toliko, koliko mi je on dal, končno imam eno solidno pokojnino, dobim te dodatke, končno nam smo enkrat upokojenci nekaj dobili in tokrat bomo dali Janši glas. In to je dejstvo. Toliko smo mi dobili, vsi ljudje, bodi si družine, vsak na svojem, iz svojega področja, toliko nobena vlada ni. In pomembno je na teh volitvah, kar je pa za Belo krajino, to pa vam polagam na srce, Bela krajina mora dobiti svojega poslanca. Zdaj ga nimamo. Tudi poslance, ki smo jih imeli v preteklosti, niso za Belo krajino se zauzeli. Vsaj ne tako, kot bi se lahko. A ni Violeta Tomič iz Bele krajine? Violeta Tomič ne priznate, ne? Violeta Tomič je rekla, kar je tudi še na RTV posnetkih, je rekla, da si Belokrajinci želijo migrante na svojih kmetijah, da jim pomagajo pri kmetijskih opravilih. Mm. Vsi vemo, kakšna je resnica in koliko je ona s kolikimi Belokrajinci je ona govorila. Dejstvo je, da Bela krajina potrebuje svojega poslanca. Mi bomo s tem ogromno pridobili in tukaj moramo biti enotni in izvoliti svojega poslanca. 2018 je zmanjkalo nekaj čez 50 glasov, da bi bila jaz izvoljena, zdaj moramo te glasove dobiti, ker dejstvo je, da imam največ možnosti izmed vseh kandidatov. In moramo biti enotni in morate, in vas prosim za vašo podporo. Ja, Maja, tako govori, rabimo poslance. Maja, morate izvoliti, ne. Zdaj, ko boste šli 24. na volišče, obvezno obkrožite Majo, pa še ene tri pripeljte sabo, treba se aktivirati, treba je pomagati ljudem. Mnogi bojo rekli, in to vas opozarjam, zdaj smo na Novi 24. začeli objavljati ankete, ki jih delamo vsak dan. Zakaj? Zato, da se vidi trend, kaj se dogaja, ne? Da ne more se pojaviti pol neka Nina Medija pa Medijana, pa kar zračunati, ne vem kaj, da je golob poletel, ne? V nebo. Ne? Ampak te ankete kažejo zelo dobro SDS-u, kar tudi v resnici je. Sam ne smemo zaspati na teh številkah. Ne? Pa reči, aha, ok, se je že zmaga. Ne, ne, ne. Vete, kdaj je konc? Ob 7. zvečer, ko se volišča zaprejo 24. Ne?
Ja, pol bojo eni še šteli, pa kontrolirali, pa to, vse to je zdaj kar precej urejeno, vse mislim, da so odbori popolnjeni in tako naprej, da se da kontrolirati. Ampak govorimo o sami kampanji pa o tem, treba iti na volitve, treba je poskrbeti, da grejo na volitve vaši sosedi, znanci, sorodniki, mogoče je kjer mu težko iti, ga treba pelati in tako naprej. Ne? Zakaj? Ne? Zato, da boste dobili tretjo razvojno os, da se v telah, v, koliko je do Ljubljane? 70, 80 kilometrov. 100 kilometrov. 100. No, se jaz verjamem, da s to vlado bomo dobili tudi razvojno, tretjo razvojno os. In zdaj smo dobili tudi šole in dom starejši občano, ampak če bomo imeli pa svojega poslanca, pa lahko dobimo še bistveno, bistveno več. Ker popolnoma drugače, če je nekdo v državnem zboru en poslanc, od katerega glasovanja so odvisni tudi vsi ministri, da se dejansko veliko več lahko izbori. Direkten dostop do ministrov imaš, direkten dostop do vseh sekretarjev imaš in imaš bistveno večji vpliv, kot pa če tam nobenega belokrajnca ni. Če gledaš kakšno drugo, recimo območje Slovenije, se sem poslušaš, Posavje, recimo. Posavje, recimo. Maribor. Poslušaš državni zbor. Bele krajine zdaj ni. In to je tisto, kar je v bistvu največja napaka. Bele krajine v državnem zboru od nobenega ne slišiš, da bi kdo kaj rekel za belo krajino. In zato mi rabimo poslanca, pa ne takega, ki bo tiho, ki se bo oglasil, ki se ne bo 4 leta sploh oglasil, ali pa če se bo, da se bo enkrat, ampak tak, ki bo glasen, pa da ki bo res srcem delal za belo krajino, pa se boril za belo krajino. Jaz vam tu zagotavljam, da že od nekde vsi, ki me poznate, kako delate, kako delam, veste, da se zmeraj borim za belo krajino, pa ne, belo krajino, pa ne bo nič drugače, kom bila izvoljena. Tako da tukaj je res pomembno, je izrednega pomena je to. Za belokrajince je to izrednega pomena in tukaj vas res prosim, da se maksimalno vsak po svojih močeh angažirate. Ja, Maja, veliko obljubljaš, si se zelo zadolžila, ampak vse je, ne? Velik aplavz za Majo Kocjan. Maja ni tako košarc, ker je rekel, nič ne bom obljubil, ko potem moram kaj narediti. Ne, me bote za besedo držali. Ne? Za besedo te bojo držali, ampak jaz verjamem, da bo Maja vse to, kar obljubila, tudi naredila. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse. Maja Kocjan, hvala tebi, da si bila moja gostja. Hvala za povabilo tudi, ja. Da si sprejel. In lahko noč. Lahko noč. Shot.